Lepo pozdravljeni. Dnevi okrog 1. novembra so tudi dnevi, ko člani Zveze borcev za vrednote NOB širom Slovenije počastijo spomin na vse padle borce. V Medvodah pa so to dnevi, ko počastimo tudi spomin na komandanta Staneta, ki se je rodil v Spodnjih Pirničah. Letos je bila to okrogla obletnica, saj je od njegove smrti minilo ravno 75 let. Ravno tako 75 let pa je minilo od nemške hajke v dolini Ločnice, kar so borci obeležili še z zadnjo komemorativno prireditvijo v letošnjem sklopu spominjanja. Letos mineva 75 let od smrti legendarnega komandanta Staneta. Legenda je postal že med vojno, še bolj pa je ta status zaživel po njegovi tragični smrti, ki jo je povzročila mina britanskega minometa, ki ga je preizkušal. Tako je smrtjo postal nesmrten, njegovo delovanje pa je postalo pozitivno prepoznano že takoj po smrti. To njegovo delo je sporočilo vrednot vsem nam, ki spoštujemo narodno-osvobodilni boj, pa tudi tiste, ki so na to pozabili, vrednote in človečnost in humanost, ki jo je v sebi nosil komandant Stane, je sporočilo za vse rodove, ne samo za tiste, ki smo danes tu. Tako kot pri vseh velikih možeh zgodovine vedno obstajajo teorije zarote, tudi o Stanetovi smrti nekateri še danes dvomijo, da je bila tragična in iščejo različne vzroke za smrt. Predvsem pa se tudi njegovo delo želi umazati z neetičnimi dejanji, ki mu jih pripisujejo nasprotniki narodno-osvobodilnega gibanja. To je stara zgodba nekaterih, ki se imajo za edine osamosvojitelje naše države Slovenije, za nekatere, ki izključujejo vse, kar ni tisto, kar oni hočejo, ampak jaz mislim, da se tudi to počasi obrača in resnica je samo ena. Brez druge svetovne vojne ne bi bilo današnje osamosvojene Slovenije, brez druge svetovne vojne ne bi imeli vse tisto, kar imamo, niti podlago za osamosvojitev in niti podlago za samostojnost. To se pozablja. Potvarjanje in laži o NOB-ju in o temu, da se je začela zgodovina leta 1990, so laži, ki ne preživijo in zgodovina seveda izvrže vse tisto, kar se poskuša popravljati, se nam prej ali slej vrne v svoji pravi podobi. Komandant Stane je bil kot partizanski vodja del svetovne antifašistične koalicije, ki je premagala fašizem in nacizem. In kot take naše partizane prepoznavajo tudi v svetu, kar se je še najbolj pokazalo na obletnici izkrcanja v Normandiji, kamor so bili slovenski borci povabljeni kot del zmagovite koalicije. Ko se je naš častni predsednik usedel poleg ostalih oziroma koalicije osvoboditeljev nekdanje torej Evrope izpod nacizma in fašizma, takrat je bilo jasno, da je Slovenija sestavni del osvobodilne koalicije. Če še danes komu ni jasno, potem verjetno je zamudil uro zgodovine. Tako ostaja kot ena izmed ciljev Slovenske zveze borcev predvsem negovanje tradicije antifašizma in posredovanje teh vrednot mladi generaciji. Danes smo žal slišali, da mlajše generacije ne vedo, nič ostane tu pa tudi nič, ali nič skoraj o narodno-osvobodilnem boju. Povem pa lahko, da spričo nekako zamenjave generacije na Zvezi združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije je vstopilo nekaj mladih ljudi v vrh te organizacije, kar je mogoče znanilka po mladi, da se vendarle naša zgodovina ne bo pozabila. Da se ne pozabi vrednot NOB, pa trenutno najbolj pripomore film o junaškem preboju na Menini planini. Film, v katerem je partizanskega komandanta Franta upodobil Domen Valič. S tem filmom smo sporočili mladim ljudem na najbolj primeren način, da je vendar v drugi svetovni vojni partizanski boj pomenil boj za vrednote, za sočloveka, za in za humanost. Kot zadnje, da vam lahko povem, da smo na Zvezi zbrali nekdanje še živeče partizane iz planine Menine in igralce, ki so jih upodobili. Za isto mizo videti te dve generacije, to prelivanje energije in ta sporočilnost, po moje, ima bodočnost zelo dobro. Če se vrnemo k proslavi pred rojstno hišo komandanta Staneta, sta za odličen preplet izjav mlade generacije in nastopov starejše generacije poskrbela režiserja Anica Horvat, ki je prireditev tudi vodila, in medvoška kulturna legenda Peter Militarov. Prireditvi je vojaški protokolarni pomen dala tudi častna straža Slovenske vojske.
Slavnostni govornik pa je bil predsednik medvoške borčovske organizacije Vladimir Bertoncelj. V torek zvečer so se pri spomeniku padlim borcem na že tradicionalnem srečanju srečali medvoški borci in sorodniki umrlih partizanov. Srečanje potekal spomin na padle partizane, ki so jih okupatorji v pomoči domačih izdajalcev izsledili v novo zapadnem snegu in so v napadu sovražnika izgubili življenje. Tudi na tej slovesnosti je bil slavnostni govornik Vladimir Bertoncelj. Nastopili pa so tudi pevci Društva upokojencev Medvode ter mladi recitatori podružnične osnovne šole Sora. V Ločnici se je tako zaključilo jesensko spominjanje na osvobodilni boj, ki v organizaciji Zveze borcev Medvode potekalo vse od septembrske slovesnosti v Ločnici v počastitev zdravice in partizanskih tiskaren, ter potekalo preko komemoracij in spominjanja na smrt komandanta Staneta vse do te zadnje spominske komemoracije ponovno v dolini Ločnice.